Za tovarno je to velika novost, na ta način sledimo konkurenčnost vseh ostalih tovarn. Lažja uporaba raznih orodij, ves čas imam nekoga na voljo, ki ga lahko karkoli vprašam. Mi naše kompetence posojamo ali pa dajemo tudi drugim tovarnam. Danes je proizvodnja avtomobilov v Revozu že na ravni 300 avtomobilov na dan. In kot smo tukaj slišali, si v tovarni obetajo še precejšnje povečanje te številke. Ampak ni samo cilj velika številka, pač pa tudi brezhibna kakovost avtomobilov, ki zapeljejo iz Revoza na ceste. In ta kakovost je dosežena tudi s pomočjo novega sodelavca tukaj v Revozu. Seveda sliši na ime UI, umetna inteligenca. Za sam proces v proizvodnji smo implementirali kar nekaj dodatnih kontrol. Tukaj konkretno vidva dva kolaborativna robota, opremljena z dvema kamerama. Gre se za vizualno kontrolo. Tukaj v bistvu preverjamo samo kakovost vrat, ustreznost v barvah, seveda, ker imamo tukaj nekaj različic, da so vsi vijaki, matice priveti. Robot je programiran, da se postavlja v določeno točko, kjer naredi v bistvu sliko in na podlagi slike primerja za sliko v sistemu. Mi z sistemom Vision, ki ga imamo zadaj mene, v bistvu zagotavljamo geometrijo na sestavi karoserije. Kamera vidi na levi strani kot vhodni podatek luknje, ovalne luknje in samo površino in potem izmeri vse te podatke, ki jih potrebuje, jih obdela. Na desni strani pa potem dobimo končni proizvod. Imamo graf, kjer imamo spodaj napisano, da je vse v redu. Imamo stop limite, s katerimi mi ne smemo iti zunaj, ker tak avto bo dejansko za uničenje. Zato smo si zadali notranje alert limite, da še zmeraj smo ustrezni in lahko prej reagiramo, kot da bi prišli do stop limit. Tukaj je v zadnji umetna inteligenca, kjer nam pomaga, da obdela vse te podatke in potem nam seveda riše grafe in tako naprej, da lažje reagiramo. S tem sistemom mi zagotovimo 100% ustreznost podvozja. Ko je inšpekcija izvedena, sistem nazaj krmilniku pošlje vse informacije o tem, ali so bili vijaki ustrezno privijačeni, ali je manjkalo kateri izmed elementov in podobno. Te rumeni kvadratki so kontrolne točke. Zdaj v tem trenutku bomo videli, zdaj sistem, se pravi, sam sprožilec je bil sprožen in čez nekaj sekund, se pravi, ko naš AI algoritem naredi svoje, lahko mi ta avto tudi vidimo. To so vseh njegovih 62 kontrolnih točk in vse so bile uspešno izvedene. Poleg samega rezultata je tudi procent, kako prepričan je naš algoritem, da je to res ok. In kakšen procent je za vas ok? Trenutno je meja nastavljena nekje nad 80%. Če manjka vijak, sama natančnost pade konkretno in tudi potem se klasifikacija spremeni. To se pravi, potem sam vijak manjka. Včasih se je to delalo ročno, to se pravi, je to izvedel sam operater. Na tej operaciji, ki je 100% robotska aplikacija, apliciramo dve masi. Črna je tesnilna masa in modra je strukturna masa. Kamera kontrolira 3 parametre. Debelino nanosa, neprekinjenost nanosa in pa pozicijo na pločevini. Tukaj je kordon mase. In ko kamera primerja te parametre, da informacijo in gre karoserija naprej. A tega prej pred Twingom niste imeli v taki meri v Revozu? V taki meri tega nismo imeli smo nekaj malih con. Zdaj smo pa dodali še to novo opremo za detekcijo kakovosti na končnem vozilu. Uporabljamo jo namenoma za detekcijo težko vidnih stvari na vozilu za človeško oko. Črne stvari na črnih podlagah je sodelavcu težko vidne in podobno. Torej, kamera je bolj zmogljiva in... Bolj zmogljiva, natančna in seveda tudi zanesljiva. Uporabljamo kamere Kajons tipa VS. To so v bistvu zadnje kamere trenutno na tržišču za industrijsko uporabo. Sama kamera je zmožna narediti fotografijo v 4 milisekundah. Če preračunamo, je to približno 200 do 300 slikic na sekundo. Zelo pomembno je, koliko frejmov na sekundo naredi kamera, potem ločljivost in obenem, da kamera ne potrebuje optičnega zooma, da je sama z svojim zoomom digitalnim zmožna se približati zahtevani površini. Skupaj z AI, ki je v sami kameri, lahko naredimo v eni fotki več kontrol, lahko v bistvu beremo tekst, iščemo poškodbe na površini in tudi delamo kakšne minimalne meritve.
Trenutno se nahajamo v tako imenovani Plant Connect sobi, kjer v bistvu centralno zbiramo vse podatke, ki jih dobimo iz našega procesa. Vse te podatke pošiljamo v oblak, ki je v našem primeru Googlov oblak, ker Renault in Google pač sodelujeta partnersko in tako tudi uporabljamo Googlovo orodje Looker za analize. Se pravi, da vsak sodelavec lahko uporablja te podatke za svoje področje in seveda si pomagamo tudi z algoritmi umetne inteligence, da obdelujemo te big data, te velike podatkovne baze. A so podatki pri Googlu varni? Google in Renault sta v posebnem partnerskem odnosu. Google jamči za Renault, da skrbi za varnost teh podatkov. Pravzaprav pa umetna inteligenca ne odžira dela naravni inteligenci, pač pa ustvarja celo nova delovna mesta. V bistvu število zaposlenih zaradi umetne inteligence se ni spremenilo. Kar se je spremenilo, če primerjamo s Cliotom ali s Twingotom, je predvsem zaradi tega, ker je sam avto Twingo manj kompleksen, se pravi, ima manj sestavnih delov in je potrebno manj dela vložiti, da ga sestavimo od začetka do konca. Umetna inteligenca vemo, da dela stvari, ki smo jo mi predhodno naučili. Vsekakor pa brez izkušenih elektronikov, brez izkušenih strokovnjakov za softvere ne gre. A je v Sloveniji dovolj znanja na področju umetne inteligence? V bistvu ugotavljamo zdaj, ko smo zadnjih par let postavili kar veliko teh sistemov, da v Sloveniji je tega znanja zelo veliko in ga mi tudi sprida izkoriščamo. Vsakič se tudi trudimo, da našo centralo probamo uporabiti naše dobavitelje, ker je nam tudi lažje, ker so bližje in tudi sam proizvodni proces je lažje postaviti. Tako da ugotavljamo, da znanja je veliko in ga mi tudi sprida uporabljamo. Pri Renaultu in tudi v Revozu je čas za novo ero. Imenuje se električna era. In najprej je Renault z električnimi avtomobili napolnil svoji dve severni tovarni, torej tovarni v Kleonu in Douaiu, ki smo jih prav tako pred kratkim obiskali. Zdaj pa so nam povedali, da je čas za razvoj nekakšnega električnega mesta, torej Electricity-ja, tudi na jugu. Dejstvo je, da mi naše kompetence posojamo ali pa dajemo tudi drugim tovarnam, tako kot oni tudi nam pomagajo. Recimo sedaj, ko smo v zagonu Twingota, je v Revozu tudi veliko kompetenc iz Francije, iz Romunije, iz Turčije in iz Španije. Se pravi, v bistvu celotna ta evropska proizvodna tovarne si zelo pomagamo med sabo. Novi Twingo bo torej pomagal gospodarsko poganjati Dolenjsko in pravzaprav celotno Slovenijo. Ampak zdaj že vemo, da na teh proizvodnih linijah za mano ne bo nastajal samo novi Twingo, pač pa se mu bosta kmalu pridružila še dva nova modela. Seveda šlo bo za Dačo in Nissana. Takoj po kolektivnih dopustih v mesecu septembru začnemo proizvajati nov model Dačinga, malčka iz družine Twingo in že konec tega leta tudi za model za Nissana, ki bo, bom rekel, na podobni platformi kot je Twingo. Konec septembra bomo šli na dve proizvodne izmene. Naš cilj je, da pridemo do 600 avtomobilov na dan do konca leta. Definitivno proizvodnja v naslednjem letu bo pa odvisna od naročil pa od naših kupcev, ampak v Revozu smo na to pripravljeni in se bomo prilagodili na tista naročila, ki nam bojo sledila. Vsekakor pa predvidevamo, da bojo šla še navzgor.